Hvala za besedo. A tako je v redu, se slišim, ne? Ja. Ok, no, Marx je večino svojega opusa posvetil nekemu kritičnemu prikazu kapitalističnega produkcijskega načina in meščanske družbe nasploh, ne, medtem ko se je nekim sistematičnim poskusom prikaza postkapitalistične, ne, socialistične ali pa komunistične družbe praviloma izogibal. Marx v bistvu ni niti enega svojega dela posvetil prikazu ali pa kakšno spekulativni izgradnji družbeno-ekonomskega sistema, ki naj bi nasledil kapitalizem. Ne. V enem komentarju v drugi izdaji prvega zvesta Kapitala je celo poudaril, da ne namerava pisati receptov za socialistično kuhinjo prihodnosti in večkrat je tudi namignil, da tovrstnih receptov niti ni smiselno pisati. In v tej svoji drži, to je v bistvu drži zavestnega zavračanja, nekega detaljnega skiciranja in opisovanja alternativne družbe prihodnosti, je bil Marx v bistvu konsistenten skozi celotno življenjsko obdobje svojega teoretskega in političnega udejstvovanja. Recimo v enem pismu Rugeju iz leta 1843 je takrat mladi, ne, le 25-letni Marx zapisal, da si pomogel vsak reformator obstoječe družbe, vključno z njim samim, pač priznati, da nima natančne predstave o tem, kaj naj nastane, oziroma da preprosto nima koherentne predstave o družbi prihodnosti, za katero se sicer bori. V nadaljevanju pa celo eksplicitno poudari, konstrukcija prihodnosti in gotovo za vse večne čase ni naša stvar. Ne, in dodaja, da smo lahko gotovi le ob tistem, česar se pa nujno moramo lotiti tukaj in zdaj, in to je, po Marxovih besedah, brezobzirna kritika vsega obstoječega. Zdaj, brezobzirna v tem smislu, da se ne boji niti svojih rezultatov, niti konflikta z obstoječimi silami. Ne, in tudi v kasnejšem obdobju je Marx ustrajal na tem stališču. Recimo v zapiskih o Wagnerju iz leta 1879 je tedaj, v bistvu že 61 let stari Marx, to je bilo 4 leta pred njegovo smrtjo, znova poudaril, ne, da konstrukcija česa taga, kot je socialistični sistem, ni napisal, ne, da tega v njegovih delih preprosto ne moramo najti in zatem spet znova pojasnil, da je fokus njegovega teoretskega projekta na kritiki obstoječe meščanske družbe. Ampak vendar, v skladu s povedanim, v nobenim Marxovem spisu očitno ni mogoče najti nekega koherentnega prikaza, kakega socialističnega modela ali sistema, vendar pa to ne pomeni, da Marx o postkapitalistični družbi ni napisal ničesar. Ne. Nasprotno, pokazali bomo, da je posrednih ali pa celo neposrednih referenc na postkapitalistično družbo v Marxovem teoretskem opusu pravzaprav precej in še več, ne, da mesta, na katerih v bistvu ta kritični prikaz odnosov dominacije v meščanski družbi kulminira v risih neke možnosti njenega priseganja, in da ta mesta, ne, ki napotujejo na nek koncept kapitalizmu alternativne družbe, v bistvu predstavljajo neko stajnico v Marxovih spisih. Vprašanje, ki se nam pa na tem mestu postavi, ne, glede na to, kar smo prej povedali, pa seveda sledeče. Ne, po kakšni logiki Marx po eni strani stalno nastopa proti pisanju kuharic za družbo prihodnosti, po drugi strani pa sam v svojih delih stalno referira in tudi piše o neki možni družbi prihodnosti. Zdaj, na to vprašanje lahko odgovorimo, če pogledamo, kakšen je specifičen zgodovinski pa političen kontekst, v katerem Marx nastopa proti tovrstnim kuharicam, ne, proti tovrstnim vizijam socialistične ali pa komunistične družbe. Ne, Marx v bistvu svojo kritiko kuharic prihodnosti in konstrukciji socialističnih sistemov cilja na v bistvu specifične vizije prihodne družbe, ne, ki so jih v bistvu v 18. ali pa 19. stoletju propagirali zlasti utopični socialisti, ne, to so bili Charles Fourier, Robert Owen, Saint-Simon in tudi Pierre-José Proudhon. Slednje je Marx vse v bistvu ustrokopiziral zlasti zato, ker je bila njihova vizija socializma preprosto neka izpopolnjena in dodelana slika najboljšega možnega sveta, nič več kot v bistvu neka projekcija svetle prihodnosti, kakor se je pač porodila v glavi teh razsvetljenih reformatorjev ali pa revolucionarjev, torej v bistvu neka projekcija, ki je lahko glede na dejansko obstoječa družbeno, ekonomska in politična razmerja zgolj utopija. Ne? Treba torej podati, da je Marx nastopil zlasti proti tovrstnim kuharicam prihodnosti, ki so jih v njegovem času vse skozi prodajali različni reformatorji, ki so pač svoje popolne vizije socializma konstruirali v svojih v bistvu ne tako popolnih glavah. Ne da bi se v bistvu sploh ozirali na družbeno-ekonomske pogoje, od katerih je odločilno odvisna njihova realizacija.
Zdaj, če se na tem mestu vrnemo na to Marksovo pismo Rubiju, v katerem, kot smo dejali, najprej pripominja, da si moramo priznati, ne, da nihče nima natančne predstave o tem, kaj naj nastane, moramo biti pozorni na to, kaj napiše v vrsticah, ki temu sledijo. In sicer Marks pravi takole. Toda ravno to, torej to, da nimamo natančne predstave o družbi prihodnosti, je odlika nove smeri. Da sveta ne anticipiramo dogmatično, ampak da hočemo šele iz kritike starega sveta najti novega. Marks torej ne nastopa proti vsakršni spekulaciji o neki radikalno drugačni družbi prihodnosti, ampak zgolj proti specifičnemu dogmatičnemu načinu te spekulacije. Ne odpoveduje se iskanju novega sveta, pravi pa, da ga moramo nujno iskati v nedrih obstoječe družbe. Zdaj, Marksova reorientacija od nekih spekulativnih konstruktov družbe prihodnosti k kritiki družbe sedanjosti sicer očitno terja odpoved nekim detaljnim a priornim konstrukcijam sistema prihodne družbe, ampak vendarle ne diskvalificira vsakašne imaginacije ali vsakašnega razmisleka o postkapitalistični družbi. S tomu obravnavanju v predavanju obravnavali neke določene momente v Marksovem opusu, v katerih kritika meščanske družbe se upade z vizijo neke postkapitalistične družbe. Ne? Pri tem se bomo posvetili obravnavi štirih Marksovih spisov, v katerih je pač na tak ali drugačen način naslovljena postkapitalistična družba. Začeli bomo s pariškimi rokopisi oziroma ekonomsko-filozofskimi rokopisi iz leta 1844, kjer se Marks med drugim posveča tematiki preseganja alienacije in odprave privatne lastnine. Nadaljevali bomo potem za dveh spisov, v katerih Marks preseganje kapitalistične družbe misli skozi prizmo preseganje blagovne na vrednosti utemeljene produkcije in menjave. Obravnaval bomo tekst Beda filozofije iz leta 1847, v katerem se Marks popade z Proudhonovo koncepcijo socializma, potem Marksove rokopise iz let 1857-58, najbolj znane pod imenom Grundrisse. Na koncu smo pa še posvetili Marksovi izpeljavi koncepta postkapitalistične družbe v prvem zvezku kapitala. Zdaj, na podlagi obravnave teh tekstov bomo pokazali, da po Marksu socialistične družbe v razmerju do kapitalistične ni možno ustrezno opredeliti nekimi dihotomijami, kot so državna lastnina proti zasebni lastnini ali pa državno planiranje proizvodnje proti anarhiji trga. Pokazali bomo, da mesta v Marksovem opusu, ki referirajo na postkapitalistično družbo, včasih implicirajo, včasih pa celo eksplicirajo neko socialistično ali pa komunistično družbo, Marks govori večkrat tudi o družbi svobodnih ljudi, se pravi implicira neko tako družbo, ki v osnovi opredeljuje odprava blagovne produkcije in menjave ter s tem specifičnih družbeno-ekonomskih form, ki porajajo družbene odnose med stvarmi in stvarne odnose med ljudmi. Zdaj, kaj to pomeni, bomo razložili še v nadaljevanju. Skratka, poskusil bom pokazati, da Marksova koncepcija socializma po eni strani tudi ni neka konzervativna koncepcija povratka v neko predmoderno, predpotrošniško družbo, ampak da po drugi strani tudi ni skladna s koncepcijami socializma, ki so zlasti v 20. stoletju prevladovale med marksističnimi teoretiki, torej z različnimi koncepcijami socializma kot planskega gospodarstva, ki temelji na državni lastnini produkcijskih sredstev in pa pravičnejši ali pa bolj egalitarni razdelitvi vrednosti. Se pravi, v bistvu tudi gre za neko vizijo socializma, ki ni skladna s nekaterimi dejansko obstoječimi socializmi, ki so obstajali v 20. stoletju, ampak ponuja neke nastavke za radikalno drugačno družbeno ureditev. Zdaj, da ne bo pomota, to moje predavanje v bistvu ni namenjeno kritiki realno obstoječih socializmov preko elaboracije Marksovega koncepta socializma, ker v bistvu se kritike realno obstoječih socializmov ne moramo lotiti preprosto tako, da pogledamo Marksove tekste, potem napravimo neko eksegezo, potem pa tako kompleksne v bistvu družbene sisteme kritiziramo zato, ker niso skladni s tem, kar piše v Marksovih tekstih. Ne. Zato bi bilo potrebno reči še veliko več, ampak s tem se v bistvu, kot sem že rekel, danes ne bom ukvarjal. Namen v bistvu tega predavanja ni nič več, pa tudi nič manj kot poskus neke čim bolj dosledne interpretacije Marksovih teoretskih prikazov postkapitalistične družbe. Zdaj začnemo pač, kot sem napovedal, najprej s pariškimi rokopisi. Tam se Marks v bistvu prvič loti kritike meščanske politične ekonomije in družbeno-ekonomskega sistema. Zdaj, v prvem rokopisu
najprej uvede koncept kapitala, ki ga, sledeč Adamu Smithu, definira kot nakopičeno oziroma akumulirano delo. Ampak za razliko od Smitha in ostalih klasičnih ekonomistov se pri tej definiciji ne ustavi, ampak skuša pojasniti, kakšno je to delo, ki je nakopičeno, torej kakšna je narava oziroma kvaliteta tega nakopičenega dela, kar pa ga potem pripelje do tematizacije fenomena alienacije oziroma odtujitve, kateremu je v bistvu v njegovih zgodnih delih posvečeno največ pozornosti. Zdaj, Marx se vpraša, kako se v moderni družbi množi bogatstvo. Rast bogatstva se seveda pač kaže v rasti kapitalov in dohodkov dane dežele. Ampak to je, kot podarja Marx, mogoče edino tako, da se nakopiči mnogo dela. Zakaj kapital je nakopičeno delo? Torej tako, da se delavcu jemlje iz rok če dalje več njegovih produktov, da mu njegovo lastno delo če dalje bolj stopa nasproti kot tuja lastnina in da se sredstva za njegovo eksistenco in za njegovo dejavnost če dalje bolj osredotočajo v kapitalistovih rokah. Na tej točki Marx zajame tri temeljne aspekte delavčeve alienacije. Delavec je prvič odtujen od produktov svojega dela, ki po izvršenem produkcijskem procesu pač postanejo last kapitalista. Drugič, odtujen je od svojega lastnega dela, ki se mu kaže kot neka tuja aktivnost. In tretjič, delavec je odtujen od sredstev za eksistenco, od pogojev udejanjenja dela oziroma neke aktivnosti. Ti pogoji so namreč pač last nekoga drugega oziroma pripadajo nekomu drugemu, natančneje kapitalistu. Delavec je torej odtujen od produktov svojega dela, od samega dela in od pogojev oziroma sredstev udejanjenja tega dela. Marx v tem kontekstu govori tudi o alienaciji človeškega bistva, nekega Gattungswesen, kar na prvi pogled implicira nek precej naiven humanizem oziroma antropologizem oziroma esencializem. Recimo Louis Althusser v spisu Marxizem in humanizem spise mladega Marxa podvrže neki ostri kritiki, alienacijo označi za ideološki koncept, ki naj bi ga Marx prevzel od Feuerbacha, ampak kasneje po letu 1845, v katerega Althusser v bistvu tudi datira Marxov epistemološki rez, potem zavrgu. Althusser alienacijo pri mladem Marxu obravnava kot fenomen odtujitve človeškega bistva v produktih človekovega dela. Pričemer Marx očita jasno, da njegova teorija alienacije kot odtujitve človeškega bistva neupravičeno predpostavlja človeško bistvo kot nek vsebinski atribut vsakega človeka oziroma kot neko predobstoječo univerzalno človeško esenco. Čeprav je mogoče v nekih aspektih Althusserjeva kritika upravičena, pa vendarle v bistvu pri Marxu ta tematika ni tako preprosta. To odlično pokaže Frank Fischbach v delu Brez predmeta. In sicer na to delo smo v bistvu zdaj v nadaljevanju oprli pri tej speljavi. Znano je, da Marx v pariških rokopisih človeka opredeli kot predmetno bitje, ki je preprosto bitje, ki je v svoji eksistenci v odnosu odvisnosti od drugih predmetov. Je pač bitje, ki brez opore naravnih in zunanjih predmetov ne more razviti in afirmirati svoje lastne dejavnosti. Zdaj, ljudje so v nujnem življenjskem odnosu do predmetov, ki so predmeti njihovih potreb, ti pa so, kot pravi Marx, bistveni in nepogrešljivi za udejstvovanje in potrjevanje človekovih bistvenih zmožnosti. Tudi Feuerbach človeka opredeli kot predmetno bitje, ampak v predvsej drugačnem smislu. Človek je pri Feuerbachu predmetno bitje, ker se nanaša na bistvene predmete, ker so mu bistveni zato, ker je v njih povnanil svoje bistvo. Zaprav, predmeti so mu bistveni, ker niso nič drugega kot njegovo lastno bistvo, katerega si pa potem človek v bistvu predstavlja kot nek smoter in predmet. Pri Marxu je pa človek predmetno bitje, ker je v odnosu do zunanjih predmetov, ki so mu bistveni zato, ker je od teh predmetov pač odvisno njegovo življenje in njegova eksistenca. Zdaj, pri Feuerbachu je fenomen odtujitve v tem, da človek v bistvu neko svojo kvaliteto subjekta prenese na določen objekt oziroma predmet, s tem samega sebe oropa subjektivnosti in se spremeni v objekt oziroma predmet. Alienacija pri Feuerbachu nastopi, ko se sam človek po predmeti, ko se naredi za predmet predmeta, v katerem se je izrazil in manifestiral. Pri Marxu pa alienacija v bistvu drugačen pomen. Označuje namreč radikalno ločenost človeka od predmetnosti oziroma situacijo, ki človeku kot predmetnemu bitju onemogoča dostop do predmetnosti in s tem blokira udejanjenje njegove predmetne narave.
Zato je v bistvu človek, ki je oropan predmetnosti, kot se izrazi Marx, pač na nek način ločen od sveta. Po Marxu se zato odtujitev tudi najjasneje kaže v ponovanju, s katerim se ljudje razumejo kot subjekti samozavedanja, ne? Kot neka bitja, ki so ločena od zunanje predmetnosti oziroma od ostalega sveta. Zato v bistvu odtujitev ne zaznamuje procesa, po katerem bi se neka predobstoječa inherentna osebina ali pa kvaliteta subjekta prenesla na objekte oziroma predmete, zato ker sam subjekt v bistvu ni nič predobstoječega, ne? Ampak je šele nekaj, kar se z odtujitvijo konstituira. Ne? Šele z alienacijo, z izgubo predmetnosti se človek konstituira kot subjekt, ki je ločen od ostalega sveta, ki je v bistvu brezsubstančni subjekt, brez kakršnekoli vsebine, okolikor je ta vsebina v bistvu zunaj njega. Za Marxa je v bistvu povsem normalno, da se delo spremeni v predmet, ne? Se je vsako delo dejavnost opredmetenja. Odtujitev se pojavi po Marxu šele tedaj, ko se ta dejavnost opredmetenja konča v izgubi predmeta. Se pravi, pri tem pa, kot smo že omenili, ne gre le za izgubo predmeta dela oziroma proizvedenega predmeta, ampak tudi za izgubo življenjskih potrebščin in delovnih predmetov, se pravi izgubo predmetov, ki so nujni za zadovoljitev življenjskih potreb in predmetov, ki so potrebni za delo. Torej izguba tako subsistenčnih kot produkcijskih sredstev. Ne, do teh sredstev lahko, kot poudarja Marx, delavc dostopa zgolj preko kapitalista, ki je edini, ki mu lahko priskrbi delo. Ne. Naposled je torej tudi delavec oropan od dela samega. Oropan je od dela kot nujnega predmeta svojega življenja. Samo delo namreč po Marxu v bistvu v tej situaciji postane predmet, zato ker služi kot sredstvo za dostop do drugih predmetov, se pravi za dostop do življenjskih sredstev, zaradi česar tudi delo ne nastopa kot neko izpopolnjevanje življenja, ampak zgolj kot sredstvo, ki je pogoj dostopa do predmetov, ki so nujni za življenje. Ne? Na ta način je delo sredstvo življenja, ki pa je ločeno od samega življenja na nek način. Do te točke Marx analizira odtujitev zgolj iz vidika delavca, ampak kasneje doda pomemben poudarek, da z odtujenim delom delavec ustvarja tudi odnos nekega delu tujega in izven dela stoječega človeka. Prav, odnos delavca do dela ustvarja odnos kapitalista do tega istega dela. Se pravi, ustvarja odnos kapitalista, ki je lastnik predmetov, od katerih je delavec ločen. Zdaj, Marx zato prije do zaključka, da je privatna lastnina produkt, rezultat oziroma nujni nasledek odtujenega dela. Privatna lastnina je po eni strani proizvod odtujenega dela in hkrati neko sredstvo, po katerem se to delo odtujuje. Torej realizacija te odtujitve. Ne? In opredelitev privatne lastnine kot proizvoda odtujenega dela ima pa pri Marxu v bistvu zelo pomembne politične implikacije. Zno se namreč oddali od Proudhonove kritike kapitalizma, ki se na podlagi mota, ne, lastnina je tatvina, osredotoča na privatno lastnino in v privatni lastnini vidi srž problema. Marx pa, kot smo videli, privatno lastnino dojema zgolj kot nek nujni nasledek nekega globljega problema, to je problema odtujenega dela. Ne, zato v pariških rokopisih Marx tudi predloge zviševanja in izenačevanja mest, ki jih je propagiral Proudhon, označi za nezadostne. Marx namreč zatrjuje, da sta mesta in privatna lastnina, ki ju Proudhon zoperstavlja, v resnici istovetni, zato ker mesta po Marxovih besedah plačuje delo samo, je le nujni nasledek odtujitve dela, zaradi česar mezno delo tudi ni smotr samega sebe, temveč sluga mezde. Marx se zaključuje tako, da bi zvišanje mest pomenilo le boljše plačevanje sužnjev, ki so še vedno odtujeni tako od produktov svojega dela, od produkcijskih sredstev, kakor tudi od svojega dela samega. Zdaj tudi te Marxove zgodne formulacije so nečkan nejasne pa zmedene, ko v bistvu še nima konceptualnega aparata, ki ga potem razvije v kapitalu, se pravi tukaj še ni uvedena neka distinkcija med delom in delovno silo in tako dalje, zato mesto v bistvu narobe razumemo kot neko plačilo za delo, ampak na to se bomo še vrnili v malo kasneje. Ampak kakorkoli. Na podlagi teh Marx proti koncu pariških rokopisov v poglavju, ki nosi precej pomenljiv naslov Privatna lastnina in komunizem, posveti kritiki nekaterih koncepcij komunizma in nekaj besed nameni tudi svojemu lastnemu pojmovanju komunizma. Najprej se posveti kritiki tako imenovanega surovega komunizma, s tem izrazom v bistvu Marx poimenuje komunizem, ki so ga zagovarjali Proudhon, Fourier pa Saint-Simon in v širšem smislu s tem imenom
zajame vsak komunizem, ki privatni lastnini zoperstavlja skupno oziroma kolektivno lastnino. Zdaj, v surovem komunizmu Marx vidi neko nasilno, uničujočo, ampak nujno zgodovinsko fazo, v kateri pride do uničenja privatne lastnine, ki pa še ni njeno realno zanikanje. Se pravi, v surovem komunizmu vidite neko zgodovinsko fazo, v kateri lahko nadomestitev privatne lastnine z skupno lastnino rezultira zgolj v univerzalizaciji privatne lastnine. Zakaj? Zato, ker s prehodom od privatne k kolektivni lastnini po Marksu ne pride do odprave samega odnosa lastnine, ampak vodi le do vzpostavitve skupnosti kot enega in edinega privatnega lastnika. Ne? Sprav, prva negacija lastnina tako privede le do odprave mnoštva privatnih lastnikov, ne pa do spremembe družbenega odnosa lastništva. Zdaj, komunizem, ki namesto individualne lastnine postavlja skupno lastnino, je v bistvu po Marksu surov tudi zato, ukolikor odpravlja oziroma ukinja človeško individualnost v korist skupnosti. Surov je, ker afirmira le negativno bistvo privatne lastnine. Marks namreč v bistvu loči pozitivno pa negativno bistvo privatne lastnine. Pozitiv moment privatne lastnine je po Marksu moment opredmetenja človeka v predmetu oziroma v predmetu svojega dela, s čimer se lahko človek afirmira kot individuum, medtem ko je negativen moment privatne lastnine v fenomenu alienacije, ki je, kot smo pokazali, akt ločitve delavca od tega predmeta, preko katerega se konstituira odnos privatne lastnine kot odnos posestva predmetov. Zdaj, po Marksu mora zato pravi komunizem afirmirati pozitivno bistvo privatne lastnine in negirati negativno bistvo privatne lastnine. Ne? Po Marksu je torej naloga pravega komunizma v tem, da negira sam odnos lastnine kot posedovanja prek odprave alienacije in afirmira pozitiven moment privatne lastnine, ki se dovrši, ko se ljudje opredmetijo oziroma izrazijo svoje bistvo v predmetih, ki jih proizvajajo. Se pravi, pravi komunizem se tako vzpostavi preko akta reapropriacije predmetnosti, ki pa ubeži logiki lastništva kot posedovanja teh predmetov oziroma te predmetnosti. Se pravi, če gre v surovem komunizmu za reapropriacijo predmetnosti v smislu skupinske prilastitve predmetov, pa gre pri pravem komunizmu za reapropriacijo, ki negira odnos lastništva in med ljudmi in predmetnostjo vzpostavi odnos neke uporabe. Prav, v komunizmu po Marksu ljudje preko uporabe predmetov in ne preko njihovega lastništva izrazijo svojo bit v predmetnosti in se prek predmetov, ki so v skupni rabi, afirmirajo kot individumi. Ne, na ta način vse, kot pravi Marks v komunizmu, v dejanji predmetno razvito bogatstvo človeškega bistva. Zdaj, ta podoba postkapitalistične družbe oziroma komunizma, ki jo Marks opisuje v pariških rokopisih, ostaja seveda razmeroma nejasna na precej visoki ravni abstrakcije. Konceptualizirana je pač kot proces negacije privatne lastnine, ki se konstituira prek alienacije, prek v bistvu koncepta alienacije, ki med drugim vključuje tudi ločenost delavcev od produkcijskih in življenjskih sredstev ter predmetov svojega dela. Pa Marks v bistvu prvič tematizira to, kar bo v kasnejših delih poimenoval kapitalsko razmerje, k temu se bomo povrnili, ko bomo obravnavali kapital. Pri poskusih konceptualizacije postkapitalistične družbe se bo Marks v bistvu vedno znova vračal k tematizaciji tega razmerja. Poleg tega bo tudi ostal zvest kritiki formulaciji, ki neko socialistično ali pa komunistično družbo v razmerju do kapitalistične družbe skušajo misliti skozi dihotomije privatne in kolektivne ali pa privatne in državne lastnine. Prav tako se bo Marks vedno znova vračal k obravnavi neke specifične družbene forme dela v kapitalizmu. Te forme, sicer v pariških rokopisih s konceptom ustojenega dela, ni mogel ravno najbolj ustrezno zapopasti. V kasnejših delih bo, kot bomo videli, ob uporabi nekega bogatejšega konceptualnega aparata teorije vrednosti, precizneje in precej bolj rigorozno konceptualiziral specifično družbeno formo dela in bogatstva v kapitalizmu. S tem pa se bo tudi postkapitalistična družba kot negacija teh form pokazala vsaj mečken bolj jasnejši, čeprav spet ne obljubljam, da preveč jasni luči. No, kaj zdaj smo posvetili še v bistvu upravnavi treh del, se pravi Beda, filozofija, Grundrisse in Kapital, v katerih Marx skuša misliti socializem oziroma pač neko komunistično družbo kot preseganje na vrednosti temelječe produkcije in menjave v kapitalizmu. Pri tem se bomo v bistvu
precej kot oprl na to odlično študijo Petra Hudisa, Marksov koncept alternative kapitalizmu. In sicer, najprej sem bolj na kratko o Marksovem delu Beda filozofije, ki ga posveti kritiki dela Filozofija bede, v katerem Proudhon nekatere izsledke Ricardove politične ekonomije uporabi za kritiko neenakosti v modernem kapitalizmu. Čeprav nam Marx v bistvu v tem delu spet ne ponudi kakšnega izčrpnega prikaza postkapitalistične družbe, pa se v bistvu obravnave tega dela lotevamo predvsem zato, ker v njem Marx prek kritike Proudhonove koncepcije socializma pove veliko o tem, kako ne moremo po Marxu recimo konceptualizirati neke postkapitalistične družbe. Skratka, Proudhon se v filozofiji bede opre na Ricardovo delovno teorijo vrednosti, po kateri je delo vir vrednosti, delovni čas pa določa velikost vrednosti. V Ricardovem principu določitve vrednosti z delovnim časom vidi nek racionalen princip, ki pa je v kapitalizmu popačen, zato ker se zaradi anarhičnosti trga oziroma dezorganizacije v sferi cirkulacije blaga dejansko ne prodajajo po vrednostih. Proudhon iz te Ricardove teze o delu kot viru vrednosti izpelje koncept konstituirane vrednosti blaga, to je vrednosti, ki je določena s količino dela, ki je vložena v proizvodno tega blaga. Proudhon zatrjuje, da je tovrsten zakon določitve vrednosti v kapitalizmu skrit in popačen v procesu menjave, zato ker delavci za svoje delo prejemajo plačilo v obliki določenega deleža cene blaga, ne pa plačila, ki bi bil ekvivalent vrednosti njihovega dela. Proudhon je zato predlagal reformo sfere cirkulacije, ki bi po njegovem mnenju odpravila vse tegobe kapitalizma. Predlagal je uvedbo časovnih bonov oziroma nekega delovnega denarja, ki bi nadomestil denar, kakršen obstaja v kapitalizmu, in omogočil, da delavci kot plačilo za svoje delo dejansko prejmejo ekvivalent vrednosti svojega dela. Zapravo delavci po Proudhonu ne bi bili več plačani v klasičnem denarju, ki je kriv za pačenje zakona vrednosti v sferi cirkulacije, ampak v delovnem denarju, na katerem je bil jasno izražen delovni čas, ki ga je opravil delavec. In ta delovni denar bi lahko delavc menjal pa za različne dobrine ali pa storitve enakih vrednosti, torej za dobrine ali pa storitve za izdelavo, v katerih je bila porabljena enaka količina vrednosti, porabljena enaka količina delovnega časa. Zdaj, tovrstna družba bi po Proudhonu nasproti nepravičnosti, ki vlada v kapitalizmu, predstavljala tudi višek pravičnosti, zato ker bi producentom ali pa kapitalistom onemogočila, da bi na trgu svoja blaga preprodajali nad vrednostjo in s tem služili na račun drugih. Ampak Marx pokaže, da te principi neskončno pravične družbe, ki si jo predstavlja Proudhon, v bistvu niso nič drugega kot osnovni principi delovanja sodobne, meščanske, kapitalistične družbe. Neenakosti v kapitalizmu po Marksu ne izhajajo iz neke neadekvatne, ampak iz dejansko dosledne uveljavitve določitve vrednosti blag z delovnim časom. Proudhon zato po Marksu za revolucionarni princip družbe prihodnosti postavlja le tisto, kar je v bistvu Ricardo opisoval kot sam princip sodobne kapitalistične družbe. Določenje vrednosti z delovnim časom je namreč po Ricardo zakon menjalne vrednosti v sodobni družbi. Marx v bistvu Proudhonu predvsem očita to, da skuša z nekimi kategorijami, ki so specifične za kapitalistični produkcijski način oziroma s kategorijami, ki so izraz samega funkcioniranja kapitalizma, opisovati neko postkapitalistično družbo. In zdaj, v predlogu Proudhonove reforme pa najde tudi temeljno protislovje, ki temelji na njegovem nerazumevanju delovne teorije vrednosti. Proudhon namreč ne loči med delovnim časom, ki je potreben za proizvodnjo posameznega blaga, in družbeno potrebnim delovnim časom. Isti problem je v bistvu prisoten že pri Ricardu. Marx se sicer strinja z Ricardovo tezo, da je delo vir vrednosti, ampak nastopi proti tezi, da je vrednost blaga neposredni izraz dejanskega števila ur, ki ga je delovec opravil pač pri proizvodnji tega blaga. Če bi bila vrednost blaga res določena številom ur, ki jih je opravil delavec, bi to pomenilo, da vrednost blaga raste premo sorazmerno z delovnim časom, da je torej vrednost blaga višja, če delavec za njegovo proizvodno uporabi več časa. Ne po tej logiki bi mogli kapitalisti delavce siliti, da ne delajo čim dlje oziroma čim bolj počasi, kar pa očitno ne drži. To vrstnim težavam se izognemo, če delovni čas, ki določa vrednost, razumemo, tako kot Marx, v bistvu družbeno potrebni delovni čas.
Marx opozarja, da se vrednost enega blaga nikoli ne določa sama, se pravi, ni konstituirana s časom, ki je potreben za proizvodno posameznega blaga, ampak v razmerju do vseh drugih produktov, ki so lahko ustvarjeni v enakem času. Se pravi, vrednost se določi s povprečnim delovnim časom, ki je družbeno potreben za proizvodnjo določenega blaga in se manifestira v menjalnem razmerju, v katerem je postavljen v odnos z vsemi drugimi blagi. Se pravi, vsemi blagi, ki so ustvarjena v enakem povprečnem delovnem času. Ne? In Marx opozori še na eno drugo zmoto, iz katere Proudhon izvaja svojo teorijo socialistične družbe, ki temelji na ekvivalentni menjavi dela. Proudhon namreč vedno znova zamenjuje vrednost blaga, ki jo določa količina dela, z vrednostjo blaga, ki jo določa vrednost dela. V bistvu ta zmešnjava je podlaga Proudhonovega predloga, da bi bili delavci kompenzirani z delovnim denarjem v vrednosti, ki je v bistvu enaka vrednosti njihovega dela, ki je izražena v vrednosti celotnega produkta. Ampak Marx poudarja, vrednost dela lahko prav tako malo rabi za merilo vrednosti, kot mora rabiti vrednost kakršnega koli drugega blaga. Se pravi, če rečemo, da je vrednost blaga določena z vrednostjo dela, zgolj povemo, da je vrednost nečesa določena z vrednostjo nečesa drugega, ne povemo pa, s čim je določena vrednost tega drugega, torej v bistvu ne povemo v končni instanci nič. Oziroma, kot pove Marx, ne, to pomeni vrteti se v zmotnem krogu, pomeni določati vrednost z neko vrednostjo, ki jo je treba samo šele določiti. Ne, in prav zato, v bistvu, tudi Proudhonova ideja o ekvivalentni menjavi različnih del temelji na zelo krhkih temeljih. Marx pa v beli filozofiji izpostavil še en zelo pomemben aspekt za mišljenje pogojev odprave kapitalizma in za konceptualizacijo postkapitalistične družbe. Ostro napade Proudhona, ki meni, da je možno kapitalizem odpraviti z reformo sfere menjave, ne, da bi pri tem spremenili same produkcijske odnose. Ne, Marx na podlagi tega pokaže na ključno protislovnost Proudhonove reforme, ki na vrednosti temelječo produkcijo nedotaknjeno, hkrati pa cilja na reformo odnosov menjave, ki naj se uravnavajo v skladu z izmenjavo ekvivalentov. Marx namreč podarja, da menjava ekvivalentnih vrednosti v skladu z enakimi posameznimi količinami delovnega časa, ki so vložene v proizvodnjo teh blag, že predpostavlja, da je sama proizvodnja podružbljena. Ne? Tovrstna menjava je namreč možna le, če bi bila dolžina delovnega časa zavestno določena že vnaprej. Ampak takšna situacija pa seveda že izključuje kapitalistično družbo. Ne? Na tem mestu je za nas Marxova kritika Proudhona pomembna, ne? Ker v bistvu preko nje hotel ali pa nekotel opiše oziroma nekako obriše postkapitalistično družbo, v kateri je, se pravi, delovni čas, ki je potreben za proizvodno dobrim, zavestno določen s strani producentov vnaprej. Kar pa v bistvu ravno izključuje določitev vrednosti blag z nekim povprečnim družbeno potrebnim delovnim časom. Izključuje torej način določanja vrednosti, ki se vzpostavlja za hrbti producentov oziroma neodvisno od njih. Ne, delovni čas, ki se porabi za proizvodno določenih dobrin, je v tako zamišljeni postkapitalistični družbi določen vnaprej. Ne določa ga več nek avtonomen mehanizem izenačevanja posameznih delovnih časov prek vzpostavitve povprečja med njimi. In Marx zato zatrjuje, da tovrstna proizvodnja negira individualno menjavo. Sicer ne zatrjuje, da izključuje vsakršno menjavo produktov, jasno pa je, da izključuje menjavo ekvivalentov na podlagi družbeno potrebnega delovnega časa, ki se neodvisno od samih producentov konstituira kot povprečni delovni čas in se v sferi menjave manifestira kot čas, ne, ki je družbeno potreben. Ok, zdaj smo posvetili še nekaterim Marxovim izpeljavam v spisu Grundrisse, v katerih Marx skuša konceptualizirati pogoje preseganja na vrednosti utemeljene produkcije in menjave in s tem začrta nek okvir za razmislek o postkapitalistični družbi. Ne? Tudi v Grundrisse Marx veliko strani posveti kritiki koncepciji postkapitalistične družbe, ki so jih formulirali nekateri angleški ali pa francoski socialisti, ki so bolj ali manj dosledno sledili Proudhonu. V prvem poglavju Grundrisse, ki je sicer posvečeno denarju, se Marx loti kritike nekega Louisa Alfreda Darimona, gre v bistvu za francoskega misleca in politika, ki je pod vplivom Proudhona predlagal reformo bančnega sistema, ki bi vključevala
tiskanje nove valute, katere enota bi bila delovni čas. Ne, tudi Delimon je v bistvu srž vseh problemov kapitalizma videl v iracionalni sferi menjave v kapitalizmu. Glavna tarča njegove kritike je bil zato denar, ki naj bi pačil to racionalnost vrednostne produkcije, racionalnost njene določitve vrednosti z delovnim časom. Problem kapitalizma po Delimonu je v tem, da medij cirkulacije omogoča, da se blaga, ne, tako kot je menil že Proudhon, prodajajo nad ali pa pod svojo vrednostjo po ceni, ki je določena v denarnih enotah. Ne, medij cirkulacije je zato po Delimonu tudi ključni medij razrednega izkoriščanja, zato ker kapitalistom, ker naj bi kapitalistom omogočal, da delavcem v denarnih enotah vrnejo manjšo vrednost od vrednosti njihovega dela. Zdaj, reforma medija cirkulacije, ki bi denar nadomestila z valuto, ki bi bila dejansko denominirana v enotah delovnega časa, bi zato po Delimonu tudi odpravila razredno izkoriščanje. Zdaj, eden izmed temeljnih razlogov, zaradi katerih sta tako Proudhon kot Delimon tako ostro nasprotovala denarju kot mediju menjave, je bil tem, da sta zlato in srebro, ker sta takrat predstavljala svetovni denar, v času ekonomskih kriz aprecirala v razmerju z drugimi blagami. Blagi. Ne, to je bilo problematično zato, ker so v bistvu največje količine teh plemenitih kovin praviloma posedovali ravno premožnejši razredi, zato so v bistvu njihovi dohodki rastel časopis med tem, ko so sorazmerno s tem dohodki manj premožnih razredov pada. Zato je v bistvu Delimon v uvedbi delovnega denarja videl rešitev tudi za ta problem. Ampak Marx seveda podarja, da ta predlog ni brez določene ironije, Delimon namreč pogleda drugo plat tega fenomena fluktuacije cene denarja, ki ga opisuje. Ne, res je, da lahko v času kriz pride do apreciacije plemenitih kovin, ampak sama ta logika implicira, da je res tudi to, da v času ekonomske prosperitete pride do depreciacije plemenitih kovin v razmerju do drugih blag. No, ampak kakorkoli, Marx tukaj ne zanika, da nenadne fluktuacije cen blag nemalokrat res vodijo do erozije dohodkov delavcev in v nadaljevanju celo eksplicitno zatrdi, da je moč nastali problem res rešiti z ukinitvijo fluktuacij cen, ampak poudarja, da to pomeni odpravo samih cen, kar pa zahteva odpravo menjalne vrednosti in posledično odpravo samega sistema menjave, ki ustreza meščanski organizaciji družbe, kar pa spet predpostavlja tudi radikalno transformacijo samih produkcijskih razmerij. Ne? Zato Marx zaključuje, da je evidentno, da se nekih tegob meščanske družbe ne da pozdraviti z banalnimi transformacijami ali pa z ustanavljanjem racionalnega denarnega sistema. No? Ampak vendarle, zakaj ne bi bilo to evidentno? Marx se pri argumentaciji tega stališča zopet v bistvu upre na distinkcijo med dejanskim delovnim časom in družbeno potrebnim delovnim časom, ki jo razvije že v bedi filozofije in v bistvu s to distinkcijo se začne Marx v bistvu igrati zmeraj, ko skoraj zmeraj, no, ko začne razmišljati o postkapitalistični družbi. Ampak skratka, Marx pač pokaže, da Delimon, tako kot pred njim že Proudhon, preprosto ne loči med dejanskim in družbeno potrebnim delovnim časom, ker ostaja slep za to distinkcijo, ostane slep tudi zato, da njegova reforma, s katero naj bi menjalna razmerja uskladil z določitvijo dela z delovnim časom, ne bi prinesla želenega učinka, to je odprave depreciacije samega medija menjave. Sorry. Marx namreč poudarja, da v kapitalistični družbi usporedno z razvojem produkcijskih sil prihaja do tendence rasti produktivnosti dela, kar pa se kaže v padcu družbeno potrebnega delovnega časa, ki določa vrednost blag. Delimon torej ne upošteva dejstva, da bi njegov delovni denar konstantno depreciiral, zato ker bi se družbeno potrebni delovni čas z povečevanjem produktivnosti dela skozi skrajševal. Ne? In Marx v bistvu pokaže, da ti problemi, s kateri se soočata Delimonova in Proudhonova teorija izhajajo iz iluzije, da je razmerje med vrednostjo in ceno popolnoma arbitrarno. Ne? Njuni predlogi reform denarnega sistema izhajajo iz napačne predstave, da je vrednost, oziroma da je zgolj vrednost realna in nujna, ukolikor je določena z delovnim časom, ki je potreben za proizvodno določenega produkta, medtem ko je cena nekaj popolnoma fiktivnega, pač skoraj neko iracionalno podvajanje vrednostnega izraza v fiktivnem cenovnem izrazu, ki je podvržen pač vsem muham ponudbe in popraševanja. Ampak Marx podarja, da cena ni le nominalni izraz realne vrednosti, ni le pač nek indeks vrednosti,
Cena blaga je namreč v kapitalizmu nujno neskladna z vrednostjo. Saj, v bistvu, kar smo že dejali, vrednost blag ni določena z dejanskim delovnim časom, ki je potreben za proizvodnjo posameznega blaga, ampak z družbeno potrebnim delovnim časom, ki se določi za hrbti samih producentov, neodvisno od njih. Le ti vrednosti v bistvu nikoli ne vidijo neposredno pred seboj. Ne? Blaga pač zato vedno prodajo pod ali pa nad vrednostjo, razen če se pač po naključju ujameta. Ne? Po Marxu zato iracionalnost cenovnih menjalnih razmerij izhaja iz v bistvu iracionalnosti same produkcije vrednosti. Prav zato pa se ne moremo opreti na racionalnost proizvodne vrednosti in odpraviti iracionalnosti formacije cen, ne da bi v bistvu transformirali samo naravo produkcije vrednosti. Ne? Marx se torej pri svoji kritiki Proudhona in Darimona opira na pač neko ireduktibilno neenakost med dejanskim in družbeno potrebnim delovnim časom in tudi ireduktibilno neenakost med vrednostjo in ceno. Prav ta neenakost pa implicira, da delovni denar, kakršnega predlaga Darimon, v bistvu ne more biti konvertibilen. Preprosto zato, ker delovni denar, ki predstavlja neko družbeno potreben delovni čas, nikoli ni adekvaten dejanskemu delovnemu času. Ne? Ker je družbeno potreben delovni čas podvržen konstantnim variacijam, pač ta količina vrednosti, ki naj bi bila obtelešena v posameznih blagih, nikoli ne bi bila enaka vrednosti produkta izraženi v delovnem denarju. Ne, prav zato v bistvu delovni denar ne more opravljati vloge ustreznega ekvivalenta oziroma medija menjave. In ukolikor ne more opravljati te funkcije, tudi ne more opravljati funkcije, zaradi katerega naj bi bil po Proudhonu in Darimonu sploh uveden. Ne. Marx podarja, ker cena ni enaka vrednosti, element, ki določa vrednost, to je delovni čas, ne more biti element, v katerem se izražajo cene. Saj bi se moral v tem primeru delovni čas hkrati izraziti kot določujoči in nedoločujoči element, kot lasten ekvivalent in lasten neekvivalent. Ne? Zato po Marxu ne moremo neposredno menjati dveh vrednosti izraženih v delovnih časih, v dveh delovnih časih, se pravi v dveh konkretnih delovnih časih, ki sta bila potrebna za proizvodnjo teh dveh konkretnih dobrin. Ne? In Marx pred koncu poglavja o denarju v Grundri se malo podrobneje razloži, zakaj je temu tako. Ne? Delovni čas ne more biti neposredno zamenjan za delovni čas zato, ker v okviru kapitalističnih produkcijskih razmerij samo delo ni neposredno družbeno, ampak zgolj posredno družbeno. Ne? To je implicirano tudi v sami distinkciji med dejanskim in družbeno potrebnim delovnim časom. Sprav, prvi izraža neko določeno število ur dela, ki ga opravi določen delavec, medtem ko drugo izraža družbeno povprečje, ki se konstituira neodvisno od delavca. Skupno razmerje med producenti je pa zato v bistvu spostavljeno šele preko abstrakcije, ki dobi svoj izraz v univerzalnem ekvivalentu oziroma v denarju. Šele denar je namreč v kapitalistični družbi tisti, ki različna individualna dela postavi v neko skupno družbeno razmerje in sicer tako, da vzpostavi vrednostni enačaj med različnimi produkti teh različnih del. Ne? In samo družbeno razmerje med različnimi producenti, samo družbeno razmerje med različnimi producenti je zato spostavljeno šele naknadno skozi medij menjave. Ne? In to vrstna abstraktna medijacija družbenega razmerja med producenti je pa odraz nekega specifičnega produkcijskega razmerja, ki vlada v kapitalizmu. Ne? V kapitalizmu so namreč posamezne produkcijske enote avtonomne, izolirane druga od druge, zaradi česar v bistvu v medsebojni družbeni odnos stopijo šele preko menjave produktov svojih del, ne? Šele skozi akt menjave. Zato tudi šele akt menjave v končni instanci konstituira družbeno potrebni delovni čas. Zato, ker pred menjavo ni vzpostavitve družbenega odnosa med produkcijskimi enotami, se namreč tudi pač družbeno potrebni delovni čas ne more izraziti na ravni posameznih produkcijskih enot pred samo menjavo. Ne gre za družbeno potrebni delovni čas, ki že predpostavlja več produkcijskih enot. Zato v bistvu tudi v kapitalizmu ni možna neposredna ekvivalentna menjava dveh partikularnih vrednosti določenih z dejanskim delovnim časom. Mogoče je le pod predpostavko, da je delo neposredno družbeno, ampak ta predpostavka sama predpostavlja, da že živimo v postkapitalistični družbi, ki pa ni utemeljena na produkciji vrednosti. Ne? In ravno ko Marx pokaže na ta paradoks, se povpraša, kako bi pa izgledala takšna družba, za katero je dokazal, da mora biti v bistvu nujno predpostavljeno, če naj bo menjava organizirana na tak način, kakor pač predlagata Proudhon in Darimon.
Ne? In Marx na tem mestu zatrdi, da pod temi predpostavkami delo svojega družbenega značaja ne bi dobilo šele v menjavi produkta tega dela, saj bi produktu dela družbeni skupnostni karakter podelila že sama produkcija. Skupnostni značaj produkcije bi produkte od samega začetka naredil za skupne družbene produkte. Menjava bi se pojavila v sami produkciji, a to ne bi bila menjava menjalnih vrednosti, temveč menjava dejavnosti oziroma aktivnosti v skladu s družbenimi skupnostnimi potrebami. Delo bi bilo postavljeno kot obče družbeno delo že pred samo menjavo. Ne, zato tudi Marx v bistvu eksplicitno podarja, da v taki družbi menjava ne bi na noben način opravljala tiste funkcije medija posredovanja, preko katerega bi individualni producenti participirali na družbeni produkciji. Ne? Zbravo, Marx torej tudi zatrjuje, da bi delo v postkapitalistični družbi sicer imelo nek obči družbeni značaj, ampak bi bil ta značaj radikalno drugačen od družbenega značaja dela, kakršen obstaja v kapitalizmu, kjer različni partikularni akti dela družbeni značaj dobijo prek menjave produktov teh del. Ne, delo bi bilo v postkapitalistični družbi družbeno pred samim aktom menjave. Delo bi imelo v bistvu družbeni značaj toliko, kolikor bi družba sama vnaprej določila način in samo formo družbene produkcije. Ne, in Marx, ko govori o postkapitalistični družbi, referira na neke vrste menjavo, ampak eksplicitno poudarja, da se ne gre za menjavo blag na trgu, ampak za menjavo delovnih aktivnosti. Ne, ta menjava je pa v bistvu radikalno drugačna od menjave blag v kapitalizmu. Ne. Marx namreč pravi, da bi se ta menjava aktivnosti določala glede na družbene potrebe. Krati poudarja, da bi tudi v tovrstni družbi prišlo do nekega družbenega posredovanja, ampak bi bilo to posredovanje zavestno in bi predhodilo sami proizvodni oziroma sami menjavi, če bi menjava sploh obstajala. Zato Marx zatrjuje, da bi bila v bistvu sama predpostavka skupnostne produkcije posredovana. Zdaj, to je zelo pomemben, ker nakazuje, da v bistvu Marx proti kapitalizmu ne nastopa z neko vizijo družbe, v kateri bi bili medosebni odnosi čist neposredovani, ampak se pravi, ne nastopa proti posredovanju družbenih odnosov kot takih, ampak proti v bistvu neki specifični, abstraktni, pa naknadni družbeni formi posredovanja. Ne? Se pravi, posredovanja, ki se v kapitalizmu vrši prek menjave produktov dela na trgu. Zdaj, Marxov koncept postkapitalistične družbe ne izključuje nekih kompleksnih mehanizmov posredovanja družbenih odnosov in ne fetišizira nekih preprostih, neposrednih oblik domnevno avtentične družbene interakcije. Okay. Zdaj, na konc se posvetimo še Marxovi konceptualizaciji postkapitalistične družbe v kapitalu. Zdaj, ena izmed temeljnih Marxovih teoretskih inovacij v kapitalu je analiza dvojnega značaja dela, ki izhaja iz dvojnega značaja blaga. Zdaj, blago, ki je po Marxu neka specifična forma bogatstva v družbah, kjer prevladuje kapitalistični produkcijski način, je enotnost uporabne vrednosti in vrednosti. Zdaj, kot uporabna vrednost je blago preprosto dobrina, ki zadovoljuje določene potrebe, ampak dejstvo, da neka dobrina zadovoljuje določene potrebe, te dobrine še ne naredi za blago, zato mora biti izpolnjen še nek dodaten pogoj. Se pravi, dobrina mora imeti določeno menjalno vrednost, ki se realizira prek prodaje te dobrine na trgu. Pomembno je, v bistvu, da tukaj razumemo, da je šele v kapitalizmu velika večina dobrin proizvedenih za menjavo. Pač v predkapitalističnih produkcijskih načinih je menjava sicer obstajala, ampak je bila oproben fenomen. Ne, šele v kapitalizmu pride do generalizacije blagovne menjave in šele v kapitalistični družbi, v kateri je blagovna menjava generalizirana, se v bistvu bogatstvo te družbe kaže, ne, z Marxovimi besedami, kot enormna zbirka blag. Ne? In Marx potem analizira neka različna menjalna razmerja blag in pokaže, v bistvu, da je lahko velikost nekega blaga izražena v različnih količinah, kvalitativno popolnoma različnih blag. Recimo 20 vatlov platna se menja za 2 stola ali pa za 10 jajc ali pa za 5 suknjičev. Veljavnost tovrstnih različnih menjalnih vrednosti pa je po Marxu mogoča v bistvu zgolj zato, kolikor blaga v menjalnem razmerju izražajo nekaj skupnega in enakega. Ne, tisto, kar je tem blagom skupno, pa je vrednost. Ne. In substanca oziroma vir te vrednosti je po Marxu delo in to abstraktno občečloveško delo. Ne, kot kristali te skupne substance, pravi Marx, se pravi kot substance abstraktnega dela, so blaga vrednosti.
Ne, neka dobrina je torej lahko vredno zgolj, kolikor je v njej upredmeteno človeško delo. Tisto, kar pa določa velikost vrednosti, je pa kvantum te vrednotvorne substance, torej kvantum dela, ki je izražen v enotah delovnega časa. Zdaj, kot smo že opozorili, delovni čas, ki določa velikost vrednosti, družbeno potreben delovni čas. Ne, ampak kar je v bistvu Marksova odlika pri tej analizi vrednosti, je to, da se ne ustavi pri analizi neke kvantitativne določitve te vrednosti, ampak analizira tudi specifičen kvalitativni vidik vrednosti. Ne. Po Marksu je pač ta je pomembna specifična narava oziroma specifična družbena forma dela, ki je substanca in vir vrednosti. Zdaj, substanca vrednosti po Marksu ni konkretno delo, ki proizvaja uporabne vrednosti, ampak abstraktno delo. Vsako specifično konkretno delo lahko proizvaja specifične uporabne vrednosti, ampak le delo, ki proizvaja produkt, ki ima poleg uporabne vrednosti tudi vrednost, ki torej proizvaja en produkt, ki ni namenjen le potrošnji, ampak tudi menjavi, je abstraktno delo, ki proizvaja vrednost. Ne? Kot kristali v bistvu tega specifičnega dela, abstraktnega dela, so blaga vrednosti. In to abstraktno delo, ki je za razliko od kvalitativno različnih konkretnih del, kvalitativno homogeno, predstavlja to substanco vrednosti. Zdaj, pač pomembno je, da razumemo, da ta substanca ni neka stvar, ki bi tičala v posameznih blagih substanca vrednosti, torej abstraktno delo ni neposredno vidno, ne? Vidna so zgolj konkretna dela, tako kot pač ni neposredno vidno drevo, ampak so neposredno vidna zgolj, ne vem, vidne smreke, pa bukve, pa cesne in tako dalje. Abstraktno delo torej ni neka fizična substanca, ki bi se iz dela prenesla na produkt, ampak je specifično družbeno razmerje. Prav določeno delo se namreč kot abstraktno delo in s tem tudi vrednotvorno delo potrdi šele v aktu menjave. Zakaj? Zato, ker je akt menjave tisti, ki v kapitalizmu potrdi, če je bilo določeno konkretno delo, tudi abstraktno delo in s tem vrednotvorno delo. Spravo, da bi bil določen produkt dela vrednost, se mora na trgu realizirati kot menjalna vrednost. Pri tem ni dovolj, da se izmenja s katerimkoli blagom, ampak se mora izmenjati specifičnim blagom, ki igra vlogo občega ekvivalenta. Nekot pač odlično pokaže Marks v poglavju o vrednostni formi v kapitalu, vrednost kot specifična družbena forma bogatstva lahko obstaja zgolj toliko, kolikor je posredovana z denarjem. Ne šele denar, ki privzame vlogo občega ekvivalenta, je namreč tisti, ki omogoča, da se vrednost izrazi kot neka obča družbena forma delovnih produktov, kot obča vrednostna forma. Zdaj, ta je dano izrazu, v katerem v bistvu najrazličnejša blaga izražajo svojo vrednost v enem blagu. Ne? In v takem izrazu so vrednosti vseh blag izražene v enostavni in poenoteni obliki. V enem blagu, v občem ekvivalentu, ki služi kot izraz vrednosti vseh drugih blag. Ne? Pri tem je ključnega pomena to, da šele to vrsten izraz omogoča, da so blaga in ne zgolj delimo pač posamezni pari blag, postavljena v medsebojno razmerje kot vrednosti. Ne? In blaga se zato, kot pravi Marks, v bistvu šele s to formo nanašajo druga na drugo kot vrednosti. Se pravi, ko vrednostna forma zadobi občo denarno obliko, še lahko pride do celostnega in enotnega izraza vrednosti različnih blag, ki se v bistvu izrazi v neki medsebojni relaciji različnih blag na trgu. Se pravi, ko vsa blaga na trgu izrazijo svojo vrednost v enem blagu, to je občem ekvivalentu oziroma denarju. Zdaj, Marks tem na svoj vrsten način spet pokaže na specifičen karakter dela v kapitalizmu. Na to, da v bistvu delo v kapitalističnem produkcijskem načinu ni neposredno, ampak šele posredno družbeno. Specifično konkretno delo se lahko v kapitalizmu izrazi kot abstraktno, ne, in s tem vrednotvorno družbeno delo šele prek ovinka, ne, oziroma prek menjave produktov tega dela v sferi menjave. Ne. In tudi velikost vrednosti produktov dela se lahko v kapitalizmu izrazi šele prek ovinka, ne, se pravi spet, šele prek menjave produktov dela se lahko pokaže, če je bil določen delovni čas, ki je bil uporabljen za proizvodno določenega produkta, dejansko družbeno potreben delovni čas. Ne. In iz tovrstnega specifičnega značaja dela kot družbene substance v forme vrednosti pa izhaja tudi to, kar Marks poimenuje fetiški značaj blaga. Ne. Marks govori o fetiškem značaju blagovnega sveta, ki izvira iz v bistvu posebnega značaja družbenega dela, ki proizvaja blaga. Ne? In Marks ta fenomen razlaga takole.
Uporabne vrednosti sploh šele postanejo blago, ker so produkti zasebnih del, ki se opravljajo neodvisno drugo od drugega. Kompleks teh zasebnih del tvori družbeno celotno delo. Ker producenti stopijo v družbeni stik šele z menjavo svojih produktov dela, se tudi specifično družbeni značaji njihovih zasebnih del pojavijo šele v tej menjavi. Drugače rečeno, zasebna dela so dejansko udeležena kot členi družbenega dela šele z odnosi, v katere menjava postavi produkte dela in prek teh producente. Tem se zato družbeni odnosi med njihovimi zasebnimi deli kažejo kot to, kar so. To je ne kot neposredno družbena razmerja med osebami in njihovih delih, ampak kot stvarna razmerja med osebami in družbena razmerja med stvarmi. Kaj točno to pomeni? Ne? Fenomen fetišizma je večkrat napačno interpretiran kot neke vrste subjektivna iluzija, ki ne bi zakrivala neko dejanskost. Ne? Iluzija, po kateri pač neki zaslepljeni ljudje stvari in pomotoma pripisujejo neke družbene lastnosti in se pri tem ne zavedajo, da gre v bistvu za njihove medsebojne odnose. Ampak temu ni tako. Ne? Marks je precej jasen, da pri fetišizmu ne gre za nek fenomen, ki bi zakrival neko realnost, za nek fenomen, ki ne bi izhajal iz prevrnjene ali pa napačne zavesti ljudi, ki so udeleženi v menjavi. Marx eksplicitno poudarja, da je fetišizem, ki se prilepi na produkte dela, ki so producirani kot blaga, neločljiv od same blagovne produkcije. Fetišizem ima torej tako kot materialen temelj v samih produkcijskih razmerih. In Marx je jasno, da fetiški značaj blaga odraža specifičen aspekt same realnosti v kapitalizmu, zato tudi zatrjuje, da se družbeni odnosi kažejo kot to, kar so, torej kot stvarna razmerja med osebami in družbena razmerja med stvarmi. Ampak zakaj je temu tako? Ne? Zakaj v bistvu ne gre za neko iluzijo? Ne? Odgovor je v bistvu razmeroma preprost in smo ga v bistvu že podali. Ne? Zato, ker se proizvodnja v kapitalizmu vrši v avtonomnih, izoliranih produkcijskih enotah, lahko producenti v medsebojne družbene odnose stopajo šele prek ovinka, se pravi prek menjave produktov svojih del. In v tovrstni konstelaciji produkcijskih razmerij, torej producenti v medsebojna razmerja dejansko ne morejo stopati drugače kot prek menjave stvari oziroma kot prek menjave blag na trgu. Ne, in sam družbeni odnos med producenti se zato dejansko tudi ne more konstituirati drugače kot pa prek menjave stvari. Ne, in zato so v kapitalizmu stvari dejansko tiste, ki vzpostavijo družbeno razmerje med producenti. Zdaj, ta specifična družbena forma dela, ki tvori substanco specifične družbene forme vrednosti, v kapitalizmu torej ustvarja tudi nek specifičen družbeni odnos, ki je značilen za kapitalizem. Ne? In sicer odnos, v katerem se družbeno razmerje med producenti ne vzpostavlja prek njihovih medsebojnih odnosov, ampak prek menjave stvari na trgu. Ne? To je v bistvu pomembno za nas, zato ker v poglavju o fetiškem značaju blaga Marx opet konceptualizira postkapitalistično družbo, ki jo misli v bistvu ravno prek negacije tega družbenega odnosa, ki izhaja iz značaja dela, ki je posredno družbeno. Ne, Marx najprej kaže, da ta družbeni odnos ni značilen za predkapitalistične družbe. Ne. Ko obravnava ta mračni evropski srednji vek, pokaže, da tam družbena razmerja tvorijo odnosi osebne odvisnosti, denimo osebne odvisnosti med tlačanom in feudalcem in produkti dela v kapitalizmu ne privzamejo te fantazmagorične podobe oziroma tega fetiškega značaja, zato ker je tam delo neposredno družbeno. Ne. Produkti dela v feudalni družbi prvotno niso proizvedeni za menjavo, ampak za potrošnjo, ne. Za lastno potrošnjo in za potrošnjo drugih. Zdaj, proizvodnja v feudalni družbi zato ne temelji na proizvodni vrednosti, ampak praviloma na proizvodni uporabnih vrednosti. In prav zato produkti dela v družbeno kolesje vstopajo kot naturalne storitve oziroma naturalne dajatve. Ne, zato Marx zatrjuje naturalna forma dela, njegova posebnost in ne njegova občost, kakor na podlagi blagovne produkcije, je tu neposredno družbena forma. Ne? Marx s tem intermecom v bistvu preprosto pokaže na to, da blagovna produkcija, ki temelji na abstraktnem delu in proizvodni vrednosti, pač ni večna oblika produkcije, ampak je specifična za kapitalistični produkcijski način. In ker produkcija vrednosti ni obstajala pred kapitalizmom, po Marxu ne bo obstajala niti po kapitalizmu. Zdaj, po obravnavi predkapitalistične družbe si Marx namreč zamisli postkapitalistično družbo. Tudi to si predstavlja kot družbo, v kateri je delo neposredno družbeno. Marx pravi takole.
Na zadnje si za spremembo predstavljamo Združenje svobodnih ljudi, ki delajo skupnimi oziroma skupnostnimi produkcijskimi sredstvi in svoje mnoge individualne delovne sile samo zavedno porabljajo kot lastno družbeno delovno silo. Ne, najprej je podarek, da Marx v tem opisu ne referira na produkcijo vrednosti, vendar pa v nadaljevanju govori o tem, da so produkti neposredno uporabni predmeti. Ne, se pravi, gre se za proizvodno uporabnih vrednosti, za proizvodno dobrin, ki ne zadobijo te vrednostne forme, o kateri smo prej govorili. In pomembno je tudi to, da Marx ne govori o kateremkoli združenju, ampak govori o druženju svobodnih ljudi, ne? Se pravi, če so pred kapitalistične družbene formacije, ne, prav tako kot ta naša zamišljena postkapitalistična formacija temeljila na neposredno družbenem delu, je bilo vendarle to delo takrat zaznamovano z odnosi odvisnosti, postkapitalistična družba pa temelji na svobodnih družbenih razmerjih med producenti. Dobro, Marx nam kaj več o tej svobodi sicer ne pove, tudi jaz si ne bi upal špekulirati kaj o tem, ampak vendarle Marx hkrati poudari, da individi v tej družbi neposredno participirajo v produkciji, v potrošnji in tudi v distribuciji družbenega produkta. Ne, zaradi česa tudi ni, v bistvu ne omenja nobenega objektiviranega, abstraktnega izraza družbenega dela, ki bi obstajal kot druga plat konkretnega družbenega dela. Ne? In Marx nadaljuje z opisom postkapitalistične družbe, oziroma z opisom tega, kar pomenuje on tukaj svobodno združenje ljudi in namreč na sledeč način. Celotni produkt združenja je družbeni produkt. Ne, se pravi, ko govori o bogatstvu, kakšno se kaže v kapitalističnem produkcijskem načinu, govori o zbirki blag, tukaj pa govori o družbenem produktu. Marx potem nadaljuje, del tega produkta služi spet kot produkcijsko sredstvo, ostane družben. Drugi del pa kot življenjska sredstva potrošijo člani družbe, zato mora biti razdeljen mednje. Se pravi, Marx sicer o tem, kako v taki družbi poteka delitev tega družbenega produkta, ne pove v bistvu nič, ampak jasno je, da te delitve ne opravlja noben mehanizem, ki bi bil neodvisen od samih producentov, oziroma noben mehanizem, ki bi bil neodvisen od samozavednega delovanja svobodnega združenja. Ne, Marx, kot smo dejali, opiše sicer nekega alternativnega mehanizma, ki bi lahko opravljal funkcijo razdelitve družbenega produkta, pravi pa takole, način te razdelitve se spreminja s posebnim načinom samega družbenega produkcijskega organizma in ustrezno zgodovinsko razvojno ravnijo producentov. Prav, Marx na tem mestu namiguje v bistvu na to, da je pač specifičen način distribucije družbenega produkta na pač sredstva za preživetje, pa produkcijska sredstva odvisen od nekih različnih spremenljiv, ki jih prosto ne moremo jasno predvideti vnaprej. Ne. Na podlagi prejšnje formulacije pa v bistvu precej verjetno, da Marx niti noče podajati neke formule distribucije, ker bi to prišlo pač v navskrižje s podobo družbe, v kateri pač svobodno združenje samo zavestno določi, ne, kako bo potekala ta distribucija. No? In Marx gre pri opisu postkapitalistične družbe še nekoliko dlje. Zdaj, če navedemo citat, zgolj za primerjavo s blagovno produkcijo predpostavimo, da je delež vsakega producenta v življenjskih sredstvih določen z njegovim delovnim časom. Delovni čas bi torej imel dvojno vlogo. Njegova družbeno načrtna razdelitev ureja pravilne proporce delovnih funkcij glede na različne potrebe. Na drugi strani delovni čas hkrati služi kot mera individualnega producenta v skupnem delu in s tem v skupnem produktu, ki ga je mogoče individualno potrošiti. Ne? Mnogi Marxovi interpreti pač so te pasaže razumeli kot dokaz, da se po Marxu vrednost tudi v postkapitalistični družbi, ne tako kot v sami kapitalistični družbi, pač na isti način določa z delovnim časom, ampak če smo pozorni pri branju navedenih Marxovih besed, lahko hitro gotovimo, da pač delovni čas v zamišljeni postkapitalistični družbi opravlja popolnoma drugačno vlogo kot v kapitalizmu. Ne? Marx jasno pravi, da je delež vsakega producenta v življenjskih sredstvih določen z njegovim delovnim časom. Se pravi, pač očitno govori tukaj o enem delovnem času, o nekem pač času konkretnega akta dela določenega individuuma. In očitno je, da na tem mestu ni nobenega govora o določitvi vrednosti pač z družbeno potrebnim delovnim časom, kakor v kapitalizmu, ampak, kot sem rekel, o delovnem času, ki ga opravi določen individu. Ne? Krati tukaj Marx namiguje v bistvu to, da je pač nekako količina dela, ki ga opravi določen delavec, nekako sorazmerna deležu, ki ga dobi
deležu življenjskih potrebščin, ki ga dobi v skupnem produktu. Zdaj, se pravi, pač to je spet čist drugačno kot v kapitalizmu, se pravi, kompenzacija na nek način glede na delo, ne, zato ker v kapitalizmu delavci, vsaj če sprejmemo Marxovo teorijo vrednosti, niso nikoli plačani za delo, ne, nikoli niso bili plačani za delo, tisto sicer dobijo del vrednosti, ki so jo proizvedli v obliki mezde, ampak tisto, kar oni dobijo v obliki mezde, je v bistvu nadomestilo za vrednost njihove delovne sile, spravo oni prodajo svoje lastno delovno silo, ne prodajajo dela, ne, ker delo ni blago, blago je delovna sila. Krati tukaj Marx se zatruje, da je delovni čas za proizvodno dobrin načrtno razdeljen glede na družbene potrebe. Delovni čas se torej ne določa več tako kot v kapitalizmu, kjer se družbeno potrebni delovni čas določi kot povprečje za hrbti samih producentov, ampak družba sama načrtno določa, koliko delovnega časa želi porabiti za proizvodno določenih dobrin, glede na to, kakšne so družbene potrebe po različnih dobrinah. In zdaj, to vrstna določitev delovnega časa je popolnoma tuja kapitalizmu, kjer se družbeno potrebni čas določa avtomatično, ne, neodvisno od samih producentov. Ne. Zato v bistvu postkapitalistična družba, kakršno opisuje Marx, je očitno nezdružljiva s produkcijo vrednosti in tudi s fetišističnimi družbenimi odnosi, ki jih ta proizvaja, ukolikor gre namreč za načrtno skupno produkcijo družbe, to pomeni, da je odpravljena izolacija oziroma avtonomnost posameznih produkcijskih enot, ne producenti posameznih produkcijskih enotah, so zato že v bistvu od samega začetka postavljeni v družbeno razmerje, zaradi česar se med njimi tudi družbeni odnos vzpostavi pred kakršnokoli menjavo njihovih produktov, ne, kar pa tudi pomeni, da se razblini fetiški značaj blaga, ki se v kapitalizmu konstituira ravno zato, ker so producenti ločeni drug od drugega in vstopajo v svoje družbene odnose šele prek menjave. Nekaj zelo malo spustil, ker sem že predolg. Ali koliko, ja. No, skratka, se potem bom tukaj kar zaključil, ne, v bistvu lahko pač nekako za konec rečemo, pač pričakovano pri Marxu nismo dobili nekih izčrpnih prikazov postkapitalistične družbe ali pa kakšnih institucionalnih mehanizmov, ki bi jih lahko pač rekrutirali v ta namen, zato pač ta podoba postkapitalistične družbe še vedno ostaja razmeroma nejasna in precej abstraktna, ampak vendarle lahko na podlagi povedanega rečemo, da je v bistvu Marxov koncept postkapitalistične družbe precej oddaljen od nekih vezij socializma in komunizma, ki mu jih ponavadi pripisujejo. Ne? Marx postkapitalistične oziroma socialistične družbe v nobenem primeru v bistvu ne opisuje kot državno-planskega gospodarstva, zapravo, ko govori o zavestnem načrtovanju produkcije in distribucije, kot agenta vedno postavi v bistvu združenje svobodnih ljudi oziroma družbo, medtem ko se v Marxovih izpeljavah v funkciji tega načrtovalca ali pa planerja nikoli ne znajde država. Ne? Se pravi, krati je jasno, da bo Marxov postkapitalistična družba, neka socialistična, komunistična družba, ni družba, ki bi temeljila na produkciji vrednosti, se pravi, ni družba, ki bi v nasprotju s kapitalizmom pač pravično je delila vrednost, ampak družba, v kateri sama proizvodna dobrin ne temelji več na produkciji vrednosti, zato ker je pač delo v takšni družbi neposredno družbeno in delo v takšni družbi ne prevzema forme abstraktnega dela in zaradi tega pač ni vredno tvorno delo. Ne. Vendarle pa to vrstna vizija družbe, ko smo pokazali, tudi ne temelji na neki naivni ideji družbe, v kateri bi bili vsi medosebni odnosi med ljudmi neposredovani, se pravi predpostavljale odpravo specifične družbene forme abstraktnega in naknadnega posredovanja med producenti, ki se v kapitalizmu pač vrši prek menjave produktov dela na trgu. Se pravi, Marxov koncept postkapitalistične družbe zato tudi ne implicira kakje pač predmoderne, preproste družbe, v kateri pač preprosti ljudje vsak za sebe obdelujejo svoj prtiček in ne izključuje v bistvu, prav, zato ker ne izključuje nekih kompleksnih mehanizmov medijacije oziroma posredovanja družbenih odnosov. Tako da, ok, to je to. Ok, jaz se zahvaljujem Saši za izjemno poglobljeno in stimulativno predavanje. Zdaj pa seveda odpiram možnost za vprašanja. Okoli lahko tu je tudi mikrofon, če se slučajno ne bomo slišali, tako da kdorkoli bi zdaj želel odpreti razpravo s komentarjem, vprašanjem in kritiko, pač naj kar pogumno dvigne roko.
In to se vedno zgodi po Furlanovem predavanju. Ne, mogoče kdo aha, evo, kolegi, zdaj povem. Če vam že mikrofon v roki, da bom izkoristil. Ja, najlepša hvala za predavanje, res odlično. Zanima me, v bistvu odločil si se za 4 spise, skozi katere si lahko pokazal ne, z genezo kritike politične ekonomije in zelo rigorozno. Se mi pa zdi pa, da bi mogoče lahko to svojo izpeljavo obogatil še drugimi spisi, kjer je pa vendarle malce več mesa. Glede te konceptualizacije postkapitalistične družbe ali pa saj skozi neko polemiko, malo bolj, kako bi rekel, osnovano to. Zdi se mi, da definitivno tle pač že sam komunistični manifestnik spis, ki bi ga bilo vredno v to zgodbo umestiti, pa potem predvsem kritiko godnega programa, predvsem to me zanima, če se ne motim, v bistvu tudi Hudi s to obravnava, kar si rekel, da se predvsej na njega naslonil. Pa potem seveda, če bi pa ostal čisto na tej konceptualni liniji, pa najbolj vsaj kritiko Wagnerja, mogoče še smiselno tukaj dodal, mogoče za izhodišče za debato. Ja, jaz se strinjam s tabo in razlog, zakaj recimo nisem obravnaval tudi kritike godskega programa, pa te kasnejše tekste je predvsej banalen in sicer pač, ko sem začel to pisati, mi je že preden sem prišel do teh tekstov, pač prišlo toliko strani, da mi je preprosto vsega preveč, če bi se še tistim tekstom posvetil, ampak imel sem pa drugače sicer namen obravnavati, ker si omenil kritiko godskega programa, pa tudi mogoče te državljansko vojno v Franciji, ne, kjer Marx pri neki svoji konceptualizaciji upošteva tudi to izkušnjo pariške komune, ne, in tam se v bistvu potrdi tudi ta njegov antietatizem pri poznem Marksu, sicer v komunističnem manifestu tega antietatizma ni, ne, tam je jasno, da v bistvu predlaga kot ključne ukrepe neko nacionalizacijo proizvodnje, centralizacijo kredita v rokah ene državne centralne banke in nasplošno pač neke egalitarne redistributivne ukrepe po obliki pač visoke progresivne davčne stopnje, pa v bistvu nekih pač ukrepov, kot so javno izobraževanje za vse in tako dalje. Ampak še zmeraj je treba podariti, da tudi v komunističnem manifestu je to zgolj začetek, ne, na konc pa omeni, se pravi, da gre tukaj zgolj za prehodno fazo in da končna faza je v bistvu asociacija svobodnih ljudi, se pravi, ta termin je velikrat uporabljal in zanimivo je, da ful malkrat, v bistvu Marx pri opisovanju postkapitalistične družbe uporabi ime socializem ali pa komunizem, sicer ok, v kritiki godskega programa ja, pa tudi v pariških rokopisih, ampak zato ne zato, ker pač sam ga sebe ne bi imel za komunista ali pa socialista, ampak preprosto zato, ker se je hotel distancirati od teh koncepcij socializma, o katerih sem v bistvu tudi govoril, od Proudhona, Fourierja in Saint-Simona. Ja, ampak drugač, mislim, kot najbolj tak zanimiv tekst, ki ga nisem vključil v svoje predavanje, se mi pa zdi, ne, in se to pravilno poudaril, po mojem, pač kritika godskega programa, čeprav v bistvu, mislim, ponuja neki novih stvari, ampak v bistvu je tist njegov opis čist konsistenten s tem iz prve knjige Kapitala. Ne. Tudi tam v bistvu v končni instanci začne govoriti o tem, da bi, se pravi, delovni čas služil ne, kot neko merilo participacije individuuma na družbenem produktu, se pravi, participacije pač posameznika na družbenem produktu, pač tiste količine produkta, ki bi jo uporabil za individualno potrošnjo, ampak spet tudi tam ni v bistvu uporabljal nobene, vem, kakšnega izrazoslovja, da imamo vrednosti ali pa abstraktno delo ali pa da se vrednost določa z družbeno potrebnim delovnim časom, se pravi pač tista družba, katero opisuje, je tudi tam v bistvu asociacija svobodnih ljudi in opisuje pač družbo, v kateri je delo neposredno družbeno, ne, in družbo, v kateri v bistvu sam akt menjave ne odigrava te specifične funkcije posredovanja. Zdaj, tam se mi zdi zelo fascinantno, da tam Marx eksplicitno reče, v bistvu si postavi vprašanje, kako bi se potem menjali produkti teh del, če pa nimamo v bistvu nekega skupnega kvantifikatorja, kakršen je pač kvantifikator družbeno potreben delovni čas v kapitalizmu. In tam pač zanimivo pač reče, v takšni družbi se produkti ne bi menjali. Zdaj, tukaj je malo težko kakorkoli pač interpretirati ta njegov
stavk, ker vendarle v bistvu vsaj neke druge Marksove izpeljave ne implicirajo tega, da bi recimo, mislim, da predpostavlja odprava kapitalizma, odprava pač kakršnekoli menjave, ne, mislim, kot recimo pač pokaže že v analizi transformacije denarja v kapital, pa potem kapitalskega razmerja v prvi knjigi Kapitala, v bistvu jasno pokaže, da v tem, pač, da vsak denar ne more služiti kot kapital in da lahko kot kapital služi zgolj, kolikor pač je ta denar porabljen oziroma vložen v nabavo produkcijskih sredstev in delovne sile, a ne, se pravi pač tukaj jasno, da rabi delovno silo kot neko blago za produkcijo vrednosti in da rabimo pač trg produkcijskih sredstev, a ne, ne implicira pa to, da je v bistvu kakršnakoli menjava v bistvu nezdružljiva s postkapitalistično družbo, ne, zato ker pač tudi okay, ja, imeli smo menjavo v predkapitalističnih družbah, to je dejstvo, ampak bi pa sigurno bila menjava, vsaj tako Marks tam, kjer ni tako radikalen, da bi rekel, da menjava produktov dela ne bo obstajala, pač možna, ampak precej omejena, no, oproben fenomen. Okay. Hvala za odgovor. Vprašanje? Še kako vprašanje mogoče? Komentar? Ok, če nemam jaz mogoče vmes nekaj na kratko, ne, upamo, da se vmes še do druga spomne. In sicer omenjala ste zdaj komunistični manifest in predvsem, če govorimo o socializmu v luči odpravljanja kapitalizma, me zanima, kaj meniš o Marksovem stališču eksplicirenem v komunističnem manifestu, da se bo kapitalizem sam odpravil, da v sebi, v svojih lastnih kontradikcijah nosi seme lastnega razkroja in tak dalje, kar se je očitno izkazalo za nečisto točno. Je to siceršnje Marksovo stališče ali je to samo posledica tega, da je to politični tekst? Ja, mislim, moramo mislim, da ločati dve vrsti tekstov pri Marksu. Eni so politični teksti, kakršen je, recimo, komunistični manifest, ki sta ga pač Marx pa Engels napisala na predvečer te revolucije, te pomladi narodov pač v nekem entuziastičnem duhu, a ne, in takrat pač nad neko teoretično znanstveno treznostjo, kakršno recimo najdemo v Kapitalu, prevlada nek ta mogoče preoptimističen šta nek propagandni zven njegovih besed, s čimer pač seveda ni nič narobe, sej pač ok, marsikdo recimo lahko upravičeno reče, ne, naša zmaga je gotova, ne, bomo zmagali, pa se s tem ne misli dejansko tega, ne, da je to pač 100% gotovo, ne, ampak je to v bistvu nek performativno, mislim, ni konstativ, pač če govorimo pač o besede. Ampak ok, no. Ja, in, ampak drugače, v bistvu, glede tega stališča, on je še v Grundrisseju, recimo še do let 1857 do 1858 dejansko v bistvu nekako verjel v neizbežnost avtomatičnega propada kapitalizma, ne, se pravi recimo tudi če v Grundrisse imamo neko teorijo tega spontanega avtomatičnega kolapsa kapitalizma, ne, tam recimo govori o tej temeljni kontradikciji kapitala, ki se navizuje v bistvu ravno na spet nek paradoks oziroma problem, ki se tiče delovnega časa in sicer govori o tem, da pač vrednostna produkcija si za mero vrednosti postavlja delovni čas. Ne. Krati pa s povečevanjem produktivnosti dela, ta delovni čas, ki je nujno potreben za produkcijo posameznih blag, reducira na minimum. Ne. Se pravi, pač kapital si kot mero vrednosti postavlja delovni čas, konstantno pa deluje v tej smeri, da reducira v bistvu delovni čas in da pač spodriva živo delo iz procesa proizvodnje. Zdaj, seveda tukaj v Kapitalu recimo tega stališča več ne zagovarja, ker v bistvu tega ne vidi kot nekega protislovja, dejansko v bistvu to Marks v Kapitalu recimo v 10. poglavju prve knjige Kapitala zapopade kot nek normalen moment kapitala, normalen moment produkcije relativne
presežne vrednosti, a ne, in tam v bistvu poudarim na to, da če tudi se v bistvu delovni čas, ki je utelešen v eno enoto produkta, zmanjšuje, tisto, kar kapitaliste zanima, ni to, po kakšni ceni lahko prodajo posamezen produkt, ampak jih zanima to, kako bodo v bistvu lahko z prodajo pač mogoče najrazličnejšega števila, velikega ali pa majhnega števila teh blag realizira nek profit. Ne? In profit se lahko realizira ali z v bistvu manjšo količino blag z večjo vrednostjo ali pa z večjo količino blag z manjšo vrednostjo. Ne? Se pravi, tukaj ni v bistvu neke prav grozne kontradikcije, čeprav v tem Marx tudi v tretji knjigi nekako iz tega izpeljuje ta zakon tendenčnega padanja profitne mere, o katerem danes ne bom govoril. Ok, hvala za odgovor. Še kako vprašanje? Kritika, pripomba? To je Marx, pač. To je pač Marx pisal v 19. stoletju. Pa zdaj, mene je to zanimalo, koliko je to danes se spremenilo, kaj je veljato, mislim, koliko je to danes aktualno? Ja. Ja, mislim, da zdaj pa čist na toliko abstraktni ravni, kot pač na kakršni, oziroma na kakršni Marx konceptualizira to postkapitalistično družbo, mislim, da je še vedno aktualna, ne? Še vedno je aktualna kot negacija kapitalizma, zato ker preprosto tudi danes še vedno živimo v kapitalizmu. Ne? Čeprav je seveda kapitalizem, ne, skozi 20. stoletje prešel čez neke transformacije, čez neke v bistvu spremembe, ki niso nepomembne, ampak vendarle dejstvo je, da pač še vedno obstaja kapitalizem, recimo nek te ključne določitvene karakteristike kapitalizma, ki jih Marx opisuje, v kapitalu, recimo to ločenost delavcev produkcijskih sredstev ali pa ločenost posameznih produkcijskih enot in prevlada menjave oziroma trga kot glavnega medija posredovanja odnosov med producenti. Zapravo to je danes še vedno v veljavi in v bistvu posledično je tudi, ne vem, Marxova negacija tega kapitalizma še zmeraj aktualna. Je pa seveda pač to zdaj ta neka Marxova izpeljevanja v njegovih teoretskih delih seveda pač sama po sebi niso dovolj, ne, Marx tudi se treba zavedati, da ni pisal zgolj teoretskih tekstov, ne, pač bil je politični človek, ki je bil pač član prve komunistične internacionale in različnih komunističnih gibanj in je bil vpleten v bistvu pač razredne boje delovska gibanja, ne, in formulaciji v bistvu nekih konkretnih zahtev ali pa nekih smernic političnega gibanja je črpal tudi iz tega, ne, ne samo recimo iz tovrstnih izpeljav. In se pravi, če hočemo mi za danes si, ne vem, začrtati neko podobno pot, moramo seveda tudi črpati iz obstoječih konkretnih družbenih bojev, ne moramo se opirati pač samo na to, kar je Marx recimo napisal v Kapitalu.